Moj bog, kje si? Kje prebiva tvoje veličastvo? Kje naj te išče? Kje vzhaja tvoja luč? Kje naj te najde? Pomagaj mi na tej poti, odpri oči mojega srca, da te bom videl. Naj te srečam v veličini tvojega stvarstva, ko občudujem nebo nad seboj, ko začutim tla pod svojimi nogami. Naj te srečam v vsakdanjem delu, v igri in plesu. Naj te začutim v petju, naj te spoznam v smehu in prijateljih. Naj te slišim v tišini. Prisluhni moji tihi molitvi. Sprejmi moje življenje, sprejmi me in me spremeni, da ti bom pel in igral, očisti me in me odžeje. Naj te srečam, naj pridem k tebi in naj ti pustim, da ti prideš k me. Bog, kje si? Hvala ti, da si tu med nami.